Zagotovo ste spremljali prvo in drugo sezono resničnostnega šova Štartaj Slovenija oziroma imate doma kak izdelek njihov. No, priprave na tretjo sezono oddaje, ki mladim podjetnikom pomaga na njihovi podjetniški poti, pa so že v nizkem startu. Vodja projekta je kolega Jan Golja. Jan, živjo. Dobar dan. Ni še prepozno, ne, da se mladi podjetniki prijavijo, še zbirate prijave? Nikakor ne, smo sicer v foto finišu. Zadnji dan za oddati prijave je ta nedelja, torej 11. marec. Še 5-6 dni imajo časa. Dobro. Kolikor vem, ne, se nekaj ljudi boji prijaviti, zato ker se bojijo, da še nimajo tistega končnega produkta, da bi vas prepričali. Kaj v bistvu išče ekipa? Lahko dam zelo nazoren primer. Lanski zmagovalec krema s polžaslino Noela in pokice, kokice z okusom. Ko so se prijavili, ko so prišli na razgovor, so dejansko prišli s produkti, ki so jih ustvarili v svoji kuhini, torej zmožnost neke velike mase, da bi to sproducirali, je bila zelo majhna. Ampak zato smo potem trije partneri, torej PopTV, agencija Formitas in največji trgovec v Sloveniji Spar Slovenija. In v prvi fazi jih dejansko res objavimo in res pomagamo, da lahko, če mi verjamemo produkt, če vidimo, da je produkt dober, če je primeren za šparje police, jih seveda mi pravimo, objavimo in jim pomagamo, da dejansko lahko do oktobra, dokler gre na šparje police, da jih pripravimo, da bodo pripravljeni na tako velike police. Ker v bistvu tudi za količine gre velike. A ne? V zelo kratkem času je potem, če jim gre seveda dobro, treba veliko količino izdelkov pripraviti. Zato pa verjetno nimajo ne delovne sile, ne denarja. To je to. Lih to je ta neka inkubacijska faza, te rečemo. No? Ko so izbrani, zberemo jih že v začetku aprila, no? In potem pač pomagamo, da lahko pride do tega. No? Zato pozivamo vse podjetnike, ki so doma, ki imajo produkte, ki mogoče mislijo, ja, mogoče pa nismo dovolj pripravljeni, pa ni prava embalaža, pa nimamo teh certifikatov, naj se prijavi. Pol je dolg postopek, če da pridemo do daje, do vsega. Tako da res so tiste, ki bi ali ne bi, prilika je, naj se prijavijo. Dobro, zgubiti itak nimajo kaj. Ja. Če se zdaj obrnava še malo nazaj, v prvih dveh sezonah, zdaj je tretja, se ti je že malo izostrilo oko v smislu, zdaj že veš, kdo ima dobre možnosti za zmago. Zdaj je malenko slažen, ampak prvo sezono nismo podjetniki, v ekipi nismo podjetniki, smo televizici, Špar je sicer vedel, kdo bo šel, kdo ne, ampak ker mi, ko smo pripravili zgodbe, recimo osebno jaz, sem začutil enormno strast, neko vero teh ljudi v svoj produkt. In če sem ocenjeval po temu, so bili zame čisto vsi zmagovalci. Ampak na koncu sem bil vseeno presenečen, nisem si predstavljal, da bojo dejansko ti produkti tako sprejeti od Slovenke in Slovenci, da bojo v tokih enormnih količinah bili prodajani. Tako da zdaj lahko bi mogoče malo lažje, ampak še vedno, no. Bom se držal tega poklica televizije, pač biznis to je za. Dobro, zaenkrat. Bova še nadaljevala, ampak najprej pogleva, kako se je poslovna pot razvila obema zmagovalcema iz prejšnjih sezon. Karmen Lugarič. Zmagovalec prve oddaje Štartaj Slovenija Neli Pot in njegova idejna oče in mama sta svoj prvi deodorant naredila leta 2012 v domači kuhini. 4 leta sta delala deodorant v garaži in iskala način, kako bi ga ponudila širšemu krogu uporabnikov. Leta 2016 pa sta se prijavila v oddajo Štartaj Slovenija. Sta dober par, pa tudi dober tim. Podpišta mi, da bosta taka ostala. Mata pogodbo. Najbolj nor dogodek, občutek. Pogodba, prihodnost. Danes, 2 leti kasneje, svojo pot iščeta med kupi škatel in novimi izdelki. Od same oddaje Štartaj Slovenija do danes sva prodajo v vseh šparjih po 10-erla. S tem sva lahko tudi zaposlila nove ljudi, uložila v razvoj, tako da v bistvu te pozitivne stvari, katere pred oddajo oziroma pred zmago, si nisem mogla privoščiti. Tudi zmagovalci druge sezone, Noela, so se morali po prvem veselju obrniti veliko hitreje kot polži. 10 000 je bilo prvo naročilo. A prav polžja sluz je tudi njim, tako kot polžem, pomagala pri premikanju. Kaj se je spremenilo od takrat? Kar veliko. Začeli smo bolj delati. Večje odgovornosti so. Šparove police bi lahko napolnili s še več kot 10 000 kremami, če bi imeli dovolj polžev. Zato so z bančnim kreditom, ki so ga dobili šparovo garancijo, postavili steklenjake in razširili gojenje še v zimski čas. Vrnili pa ga v pičlih 4 mesecih. Zdaj so že tako daleč, da so naročili laboratorijske raziskave sluzi. Radi bi ugotovili, zakaj je slina njihovih polžev edina modre barve. Oboji, tako Neli Potovca kot Noelovci, pa že razmišljajo o tujini. To
trenutno ena država. Naslednji cilj je pa potem še kakšen velik spletni trgovec v tujini. Potem, ko smo bili proglašeni za hit produkt, drugače ja, kontaktirajo nas prek maila ali pa prek telefona, pokličejo. Kdo vas je recimo kontaktiral? To so distributerje, ki bi v bistvu hoteli velike količine. A v tako velike količine bi radi vstopili varno. Tako kot je določena stopnja varnosti zaradi rasti podjetja, Tini in Simonu omogočila tudi skorajšno rast družine. Torej časa, Jan, za prijavo je še do nedelje. Kakšen je postopek? Zelo preprosto. Grejo na našo novo, prenovljeno, lepšo stran 24ur.com, skrolejo skoraj do dna, tam piše Štartaj Slovenija, prijavi se in pač pa spomnijo tam podatke, ki zahtevamo od njih. Zelo, zelo preprosto, no? Tri minute dela? Dve. Ok. Hvala, Jan, za tale 5-minutni pogovor. Z veseljem. Srečno.